Okay. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, spoštovani gost, naš že četrti sogovorec, gospod Marjan Šarec, predsednik stranke LMŠ. Dober večer in dobrodošli. Dober večer. Dober večer. No, pa se je začelo. Prej sem vas že vprašala, če imate še kaj energije za nas, za nocojšen pogovor in ste pritrdili, kar me zelo veseli, čeprav vem, da so za vami precej naporni in dolgi dnevi in da se bodo še podaljšati, tako kot smo že ugotovila. Volitve so vsak dan bliže, mi pa ne vemo, komu nameniti svoj glas. In to je tudi razlog, da smo se združili v skupino, koga bomo volili. In predvsem pa tudi razlog za nocojšnje srečanje. 2 leti, ki minevata počasi, zelo počasi, sta za marsikoga prava nočna mora in zdaj smo v bistvu ugotovili, kaj vse je narobe, tako da upam, da smo se iz tega tudi marsičesa naučili in da bomo lahko naprej delali samo pozitivno in začeli graditi. In namesto tistega, da se nam bosta cedila med in mleko, kot nam je bilo obljubljeno, se nam v resnici zadnje čase cedi. Zadnje čase cedi zilec, namesto mleka pa imamo in posmetljivost v redu. Prosim, da ugasnete mikrofone, prosim. Če sem poštena, in kar moram biti, moram priznati, da dejansko smo tudi državljani, nosimo svoj del krivde za nastalo situacijo, ker smo malček zaspali in se nas je polotila državljanska anemija, ampak menim, da se bo ta bolezen po 2 letih tega, kar se dogaja, zdaj končno izboljšala, da smo dobili en močan antibiotik in da smo se prebudili, tako da se pogovarjamo z vami. V bistvu moram priznati, da sem bila zelo prijetno presenečena nad odzivom političnih strank na naše vabilo. V bistvu se je kar 10 oziroma zdaj že 11 strank list odzvalo, tako da bodo pogovori, oziroma nekateri so že bili zelo živahni, upam, da bodo marsikaj tudi razkrili. Sam še ponovim, v skupini, koga bomo volili, smo že od septembra nekako se združili in skupaj so oblikovali del zahtev oziroma vizijo, kakšna naj bi po našem Slovenija bila. Pridruženi smo tudi gibanju Glas ljudstva, s katerim ste že sodelovali pri določenih drugih zahtevah. V skupini pa se v 2 zahtevah mogoče razlikujemo oziroma smo bolj zahtevni. In sicer smo na prvo mesto postavili spremembo volilne zakonodaje in na drugo mesto zakon o referendumu. In glede na to, da ste že prejeli v scenariju, gospod Šarec, to, kar nekako se bomo nocoj pogovarjali, če lahko izklopite mikrofone, prosim. Ne vem, nimam več glasa. Imaš še odprt mikrofon. Tako. Glede na to, da se bomo danes pogovarjali predvsem o spremembi volilnega večer. Bi jaz predlagala najprej, da se z kolegi iz Nacionalnega sveta za demokratično spremembo volilnega sistema majčkeno posvetimo temu vprašanju, potem pa v nadaljevanju sledijo še vse ostale stvari, ki nas zanimajo. To se pravi, gospod Šarec, zdaj vas še enkrat pozdravljam, upam, da nisem bila predolga v tem uvodu in vas prepuščam kolegu gospodu Pintarju, ki se bo z vami pogovarjal nekaj nadaljnjih minut. Jaša, hvala lepa za besedo. Vam, predsednik, pa resen prisrčen pozdrav. Predlagam, da najprej poskušamo razčistiti največjo napako, do katere prihaja, ko s politiki se pogovarjamo o volilnem sistemu. Po naših kriterijih, evropskih, je naš volilni sistem skrajno nedemokratičen. Verjetno bo o tem dr. Ciril Ribičič malo več povedal. Ko pa vprašamo politike, pa ste vi za to, da mi sistem spremenimo, velikokrat dobimo odgovor da ga demokratiziramo, da.
Ko pa poskušamo razložiti, kaj je po našem mnenju demokratizacija sistema, pridemo do težav. Enostavno se ne razumemo. Ampak kljub temu bom postavil vprašanje. Glejte, mi smo predlagali, da sedanji sistem, ki ga imajo v rokah politične stranke, ki je poln politično-strankarske hohštaplarije, primer, če hočete vi dati volilno listo v volilne enote, rabite 3 podpise poslancev. Če hočemo mi dati volilno listo volilne enote, rabimo 8000 podpisov. A se vam zdi, da je res podpisanega poslanca vreden 3000 glasov slovenskega državljana? Ali je to izrazita oblika pravzaprav polaščenja nekih monopolov? Torej vas sprašujem, ste za demokratizacijo volilnega sistema in kako to vi razumete? Ja, ko se govori o volilnem sistemu, seveda vsi vemo, da je bil ta leta 1992 postavljen kot začasni sistem za prve volitve po novi ustavi, se pravi konec 92. so bile prve volitve, ko je bil že državni zbor, ne več trodomna skupščina. In seveda, ker so začasne rešitve najbolj trajne, imamo še danes ta isti sistem. Ko smo mi 2018 šli na volitve, smo v svojem programu na prvo mesto postavili spremembo političnega sistema. Nismo samo volilni sistem zaobjeli, ampak celotno. Za moje pojme oziroma za naše pojme je tudi državni svet slepo črevo demokracije in po našem mnenju Slovenija ne potrebuje dvodomne ureditve, sploh pa ne tovrstne, kajti zlasti v tem mandatu se vidi, da tisti predstavniki interesov in tako in razno raznih, se pravi, delojemalcev, delodajalcev, in ta sistem se je že zdavnaj izrodil, kajti danes smo v stanju, ko ima predsednik državnega sveta, je celo podpredsednik, rečemo, pol parlamentarne stranke. Tako da mi smo se ukvarjali tudi z volilnim sistemom in sicer naš predlog je, da se voli po sistemu, tako kot se voli tudi na evropskih volitvah. Se pravi, ukinitev okrajev, 11 ljudi na listi v volilni enoti in potem seveda možnost preferenčnega glasu, tako da lahko obkrožimo tistega, ki ga na listi vidimo bližje temu oziroma nam je bližje. Ali vas lahko ustavim, gospod predsednik, tukaj? Glejte, volilna procedura ima 3 faze. Prva je določanje kandidatov, druga so volitve, tretja je interpretacija in štetje in ostalo. Demokracija zahteva, da vi daste državljanom možnost, da oblikujejo kandidatne liste po sorazmerno podobnih pogojih kot stranke. Tu, o tem, kar zdaj vi govorite, ste to čisto izpustili. Zakaj ne daste državljanom pravice? Dovolite, gospod Pintar, da povem do konca, kar sem se namenil. Saj ste bil prvi predsednik vlade v senci, pa tudi edini. Prvi in edini in dolgoletni predstavnik strankarske demokracije v Sloveniji, pa mislim, da še v prejšnji državi, tako da poznate dobro politični sistem in mi dovolite, da povem stvari do konca. Kakšen je bil naš predlog? Namreč ni res, da se s tem ni nihče ukvarjal, ampak smo mi to predlagali. In sicer naš predlog je bil, kot sem rekel, tovrstni predlog. Mi smo to, ko smo bili vladna stranka, smo to tudi pripravili. Minister za javno upravo Rudi Medved je to tudi pripravil. In potem je v tem mandatu že bilo glasovanje v tem proporcionalnem sistemu s preferenčnim glasom.
ki pa je padel za nekaj glasov, pa moram reči, da glasov z leve sredine, ne strani desne. Tako da, kot sem rekel, mi imamo še vedno v programu tovrstni volilni sistem, kar pa seveda ne pomeni, za nas je ključno, da se spremeni volilni sistem, kajti to je osnova vsega, zato da imajo ljudje možnost vendarle bolj neposrednega odločanja, kot sem dejal. Zdaj, vi predlagate kombiniran sistem, mislim, da ima to Nemčija, da ima Nemčija tovrsten kombiniran sistem, se pravi pol proporcionalno, pol večinsko. Večinski sistem seveda je tisti, ki omogoča, da pride nekdo v parlament, ki ni član stranke, kajti dvokrožni večinski sistem ali enokrožni, kakorkoli, to seveda omogoča. Mi bi se bili pripravljeni v bodoče tudi pogovarjati o teh predlogih, recimo to, kar vi predlagate, da bi bilo 47 ali koliko tisoč ljudi v okrajih, da bi bili okraji čim bolj enako veliki, s tem se seveda lahko samo strinjamo, kajti sedanji sistem okrajev je zlasti nepošten, če zanemarimo to, da ljudje nimajo možnosti neposredne demokracije v dovoljšni meri. Sedanji sistem okrajev je absolutno nepošten, kajti nekdo, ki je dobil 300 glasov, pride v parlament, nekdo, ki jih je dobil 40.000, pa ne pride, glede na procente, ki jih ima. Gre tudi za kanibalizem znotraj političnih strank, znotraj volilnih enot. Torej, mi bi se bili pripravljeni pogovarjati tudi o tem sistemu. Za nas kot stranko, ki zagovarjamo demokracijo, ki smo tudi nenazadnje izšli iz tovrstnih premis, se pravi, nismo neka stara stranka z neko dolgo tradicijo in ukoreninjeno miselnostjo nepremakljivo, zagotovo bo za nas veliko boljše tudi ta sistem, ki ga vi predlagate, kot pa ta, ki ga imamo danes. Tako da mi smo se o tem pripravljeni pogovarjati. Opozarjam tukaj na rekel, samo izvedbo, ker vi kot civilna družba marsikaj predlagate, marsikaj zagovarjate, imate poglede na zadeve, vendar potem, ko zadeva pride v politično odločanje, je zagotovo stvar izvedbe, ne? Tako da, če bi dobili zadosti glasov v državnem zboru, to je pa dvotretjinska večina, za vaš sistem, ga mi takoj podpremo. Mi nimamo težav tudi s kombiniranim sistemom po nemškem vzoru. Je pa seveda tudi tukaj kakšna past. Po eni strani, veste, kot zdravila, eno stvar pozdravijo, pri drugi pa imajo stranske učinke in nečemu škodujejo. Tako da idealnega volilnega sistema zagotovo ne bomo našli. Smo pa močno naklonjeni temu, da se volilni sistem spremeni v tej ali oni smeri. Tudi večinski volilni sistem, ki je bil aktualen pred 20 leti na referendumu ali koliko let je že tega, vprašanje, če bi bil recimo za SDS res dober, kot se je takrat govorilo. Vprašanje.
mogoče pa ne bi bil. Tako da mi nikoli ne moramo vedeti, kaj določen sistem pa komu več omogoči, pa komu manj. Skratka, mi nismo naklonjeni preveč večinskemu volilnemu sistemu, je pa res, da le ta omogoča neodvisnemu kandidatu, da gre na volitve. To je pa zagotovo in sam vem, ko sem skoraj na vsakih volitvah doslej, ki sem jih dal čez, zbiral podpise. Sej bodi si predsedniške volitve, bodi si županske volitve, županske volitve so pravzaprav najbolj približek tistemu, kar tudi vi zagovarjate, da bi imel vsak možnost. Torej, mi vseeno to podpiramo, da pridejo ljudje neposredno brez strank v parlament, vendar je pa treba vedeti, da to s seboj prinese tudi določene minuse, kajti lahko se zgodi, da je v parlamentu tudi nepregledna situacija potem. To je tudi treba upozoriti na to, tako da ne bomo našli zagotovo sistema, ki bi bil, bom rekel, idealen v vseh pogledih. Tako da mi temu ne nasprotujemo, da bo jasno. Ne, pa ne zato, ker so zdaj volitve, ampak naš predlog, kakšen je bil, tako zato, da vam povem, da smo se s tem kar ukvarjali precej, temu vašemu pa tudi ne nasprotujemo. Mi bomo veseli, če se bo karkoli spremenilo. Veste, jaz sem že toliko časa v politiki, da sem vesel tudi, če so majhni koraki, pa tisti narejeni, kot pa da, veste, na levi sredini radi sanjamo, ne. Ja, to ni dovolj, uno ni dovolj, tretje ni dovolj, ves čas bi nekaj še, ampak potem ne naredimo niti. Ja, moram reči, da je razveseljiva ta vaša sprejemljivost za razpravo. Rad bi rekel samo tole, to, kar smo mi predlagali, je res eno od izhodišč, nemški sistem, ni pa edini. Jaz bi prosil Cirila Ribičiča, ki je pregledal desetine volilnih sistemov, da nekaj več pove o tem, zakaj smo se odločili za tak kombiniran sistem. Ja, hvala lepa za besedo, z veseljem to povem. Zdaj na globalni ravni se soočata večinski in proporcionalni volilni sistem. Mi pa smo pristaši tega, da poskušamo iskati tako rešitev, ki bi kombinirala pozitivne značilnosti večinskega in proporcionalnega sistema. Naj čisto kratko obrazložim. Pri kombiniranem sistemu je stvar enostavno razložiti, ker tukaj smo točno na enakih pozicijah. Tudi mi smo pristaši prednostnega glasovanja, vendar absolutnega, ne relativnega in obveznega, ne fakultativnega prednostnega glasovanja. Gospod Šarec, spomnili se boste teh polemik, takrat, ko je vaš minister, gospod Medved, vodil te razprave, da smo bili strokovnjaki za absoluten in obvezen prednostni glas, še za domicil, morda za 2 glasova, za bolj enostavno oziroma manjše število volilnih enot, vendar se je politika odločila za relativen in neobvezen prednostni glas, na koncu pa še ta ni bil sprejet. Ampak jaz trdim, sem prepričan, da je uvedba prednostnega glasu sicer majhen korak, ampak pravi korak in pomeni demokratizacijo sistema. Kar zadeva pa Tovariš Ribičič, nekaj vam piska. Lahko majčkeno zmanjšate voljum. Ja, bom poskušal tudi malo bolj potihoma govoriti. Se pravi, kar pa zadeva večinskega dela volitev. Mi seveda ne uvajamo večinski sistem, ker vemo, da je slabost večinskega sistema, da omogoča izvolitev večine poslancev z manjšino glasov. Zaradi tega imamo tukaj kombinacijo 2 glasov, ki sta enakopravna. Zelo si prizadevamo, da ne bi prevladal niti večinski del volitev, niti proporcionalni.
Večinski del volitev pomeni, da dokončno z večinskim glasovanjem, dvokrožnim večinskim glasovanjem, izvolimo poslance v 44 volilnih okrajih. Zato je to zelo močan glas, ker je ta izvolitev dokončna in ga z proporcionalnim delom volitev ne moremo kakorkoli ogroziti takšne izvolitve. Z drugim glasom, ki je pa prav tako zelo močan, pa zagotavljamo proporcionalno sestavo celega parlamenta. In sicer na ta način, da upoštevamo, katera stranka je bila uspešna na večinskem delu in potem dobi seveda manj dodatnih glasov, tako da so vse stranke zastopane po proporcionalnem načelu. Tukaj imamo nekaj težav, s katerimi vas ne bi zdaj obremenjeval, s tem, da imamo v Sloveniji pač stabilno določeno 90 poslancev, medtem ko imajo v Nemčiji to odprto in tudi v Novi Zelandiji. No, tako da poskušamo kombinirati to, kar se je na svetovni ravni pokazalo, da je perspektiva v kombiniranem sistemu, ki gradi na povezovanju prednosti in za tistimi prednostmi, ki so se pokazale v Sloveniji. In za razliko od nemškega sistema predlagamo dvokrožni večinski del volitev in pa prednostni glas v drugem delu, ki ga v Nemčiji tudi ne poznajo, ker izbirajo na podlagi zaprtih kandidatnih list. Zdaj, kakšna bo končna rešitev, ki bo sprejeta, ampak to rešitev se upamo zagovarjati ne kot idealnega volilni sistem za vse čase in za vse države, ampak kot nek zanimiv poskus demokratizacije sistema, ki bi vzpostavil novo zaupanje med volivci in izvoljenimi. To, ki je zdaj precej skrhano. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Še en problem je tu zelo velik, ki ga mi, ki od zunaj gledamo na dogajanje v politiki, močno čutimo. Na eni strani ustava pravi, da so poslanci zastopniki ljudstva in njemu odgovarjajo. Na drugi strani stranke zahtevate izrazito, absolutno politično disciplino, strankarsko disciplino, tako kot jo tudi v prejšnjem sistemu, ki ste ga omenili, ni bilo. In še dodatno, mi se kar naprej soočamo, da naprimer parlament, državni zbor, ne spoštuje tudi nekaterih lastnih zakonov. Tako naprimer v naši zakonodaji vemo, kdo ne more biti poslanec, ker opravlja neko dejavnost, ki je nezdružljiva. Vi imate v tem državnem zboru že 4 leta poslanca, ki na podlagi tega zakona ne bi mogel in ne bi smel biti poslanec. Pa državni zbor nikoli ni zmogel tistega minimuma moralne drže, da bi temu poslancu rekel ali. Zato smo mi v našem predlogu predlagali celo vrsto dopolnil, ki zadevajo odgovornost, obnašanje poslancev, ki zadevajo združljivost s funkcijami in tudi možnost suspenza in odpoklica. In jaz bi prosil Radota Bohinca, ki se je s tem najbolj ukvarjal, če majčkeno podrobneje razloži, da se vidi, kako bi stvar funkcionirala, če bi bil naš predlog sprejet. Rado, a si z nami? Ja, seveda. Hvala lepa. Bom zelo na kratko, ker je bolj pomembno, kaj pove gospod Šarec danes, kot njega smo povabili, da nam pove svoje poglede in me veseli to, kar je doslej povedal. No, odgovornost poslanca je neka tema, ki je povezana z volilnim sistemom in se pravzaprav nanaša na to, kaj lahko ukrene ljudstvo, če poslanec ne spoštuje ustavnega načela, da je odgovoren ljudstvu, in kaj lahko ukrene ljudstvo, kadar državni zbor ničesar ne ukrene, pa nastopijo razlogi za to po zakonu, ki ga je državni zbor sprejel. Konkretno imam v mislih naslednjo situacijo. Državni zbor ne ukrepa ničesar, čeprav nastopijo razlogi za prenehanje mandata poslanca. To, kar je že bilo rečeno.
Ali ima ljudstvo v tem primeru možnost, da karkoli ukrepa? Po sedanji zakonodaji ne. Naš predlog je, da je to lahko en od razlogov za odpoklic poslanca. Druga situacija je, če se poslanec znajde v položaju, ko stori kaznivo dejanje in je zoper njega pravnomočna obtožnica, Državni zbor pa odloča o imuniteti in ne sprejme odločitve o odvzemu imunitete in s tem ovira v bistvu tožilstvo in ostale organe, da izpeljejo postopke. Naš predlog je tu zelo konkreten. Če gre za kaznivo dejanje, za katerega je zagrožena kazen več kot 5 let zapora, je Državni zbor dolžan odvzeti imuniteto in dolžan omogočiti organom pregona, da speljejo postopke razbremenjeno od poslančevega položaja in poslanec v bistvu se obravnava tako kot vsi drugi ljudje. Kar pomeni, dolžnost Državnega zbora je, da odvzame imuniteto, hkrati pa je po našem predlogu dolžnost, da mu suspendira mandat, da mu prekine mandat za čas trajanja tega postopka in če se postopek zaključi v poslančev prid, potem seveda se mandat njegov nadaljuje in obratno, če je obsojen, potem seveda ne. In še s tem povezano vprašanje odpoklica poslancev. Naše mnenje je, da izkušnje več desetletne v našem Državnem zboru narekujejo, da se ljudstvu da možnost, da v takšnih primerih, ko Državni zbor ne reagira, pa bi moral, in tudi ko poslanec ali zaradi storitve težjih kaznivih dejanj ali zaradi prekršitve zoper moralo, etiko in podobno, izgubi zaupanje volivcev, da imamo uzakonjen institut odpoklica poslanca. Zanima me seveda, ker to je kontroverzno vprašanje tudi za druge demokracije, ne samo za našo, kako gledate na vprašanje odpoklica poslancev, tudi v kontekstu tega, kar je rekel kolega Pintar, da je sicer poslanec odgovoren ljudstvu, dejansko pa spoštuje voljo strank. Ali niso dozoreli razlogi, da ljudstvo pridobi pravico do postopka, v katerem odvzame mandat poslancu, ko Državni zbor ne reagira, pa bi moral, in ko je očitno, da se je izneveril poslanec volji ljudstva. Evo, to je argumentacija za vprašanje tako glede dodatnih razlogov za prenehanje poslanca, kot tudi glede prekinitve mandata in postopka odpoklica. Hvala lepa vnaprej za odgovor. Ja. Lahko odgovorim? Ja, prosim. Ja. Seveda mi to podpiramo. Jaz sem bil eden redkih županov v Sloveniji, ki je zagovarjal nezdružljivost funkcije poslanca in župana, denimo. In upam, da se to nikoli več ne vrne. Skratka, jaz bi ali pa mi bi, ali pa bom govoril v osebnem imenu danes, bi ločil vse funkcije, se pravi, če si občinski svetnik, ne moreš biti poslanec, če si, skratka, en človek, ena funkcija, ne? Tako jaz razmišljam, ker se fizično ne da niti vsega kvalitetno upravljati. Vidimo, kako imamo v naši državi, da so člani po ne vem koliko nadzornih svetov, pa old-timer društva, pa še ne vem česa, pa povsod imajo čas za čisto vse in na koncu so rezultati takšni, kot so, ne, slabi. To je ena zadeva. Druga zadeva, kar se tiče odpoklica, je tudi zato ta sedanji sistem nesprejemljiv, ker tega ne omogoča, ker ti ne moreš po tem sistemu ne moreš odpoklicati, to smo že pred leti dali čez, ne moreš odpoklicati poslanca, zato ker praktično ne veš, kdo ga je dejansko izvolil, ne?
Tako da je nujna tudi zato sprememba volilnega sistema, da se da poslanca odpoklicati. Potem, kar se tiče tega, da ljudstvo lahko odpokliče bodi si župana, bodi si poslanca, je absolutno treba to uzakoniti, zagotovo. Tudi uzakoniti bi bilo treba tudi to, da se parlament lahko strani predsednika republike na neki točki razpusti. Nekatere države to imajo, nekatere države tega nimajo, vendar menim, da naša ustava, ko je bila pisana v nekaterih seveda prvič zato, ker se je vedelo, da bo Kučan in se je pisalo tako zadeve, da ja, bo čim manj imel predsednik, ker mi vedno pišemo zakone na tisto ime, ki je trenutno tam. Spomnimo se Danila Türka in odvzem pravic po koncu mandata. To mi spreminjamo kar tako, tja v en dan, enkrat tako, drugič drugače. Tako kot spreminjamo tudi uredbe o varovanih osebah, nekateri enkrat je pol leta, enkrat je 3 mesece, enkrat je skratka nobenega reda ni. Skratka, da bi predsednik republike lahko razpustil parlament v določenih okoliščinah, ko pride ta upad pozicijo, ko pride v neko visečo pozicijo. Absolutno pa je treba pri odpoklicu bodi si župana, bodi si poslanca samo poskrbeti za varovalke. Se pravi, da se ne dobi grupa građana, kot se reče, a ne, in a ste za to, da župana ruknemo in ja, seveda smo, ne, in potem se to zavrti, ne. Tukaj bi lahko prihajalo do zlorab. Zato je treba ustrezne varovalke, ki jih je treba pač naštudirati, vse to si je treba vzeti nekaj časa in pač pogledati, kakšne so te varovalke, ne vem, tako kot ima v Združenih državah Amerike, če predsednik umre, pa če je manj kot 22 mesecev do konca mandata, pač podpredsednik odpelje do konca, če je več, so volitve in tako, in isto pri nadomestnih poslancih itd. itd. To se tudi tukaj pri odpoklicu pač te varovalke najdejo, se jih uzakoni in tukaj ne vidim nobenega problema, kajti zagotovo imam sam to smolo, da sem v tem državnem zboru ravno zdaj, ko je najslabša situacija. Tako slabe situacije, tako kaotične situacije, tako nedemokratične situacije mi še nismo imeli. Mi imamo sestavo odborov popolnoma skregano z logiko. Poslanska skupina, ki ima 4 poslance, vodi toliko odborov kot največja stranka. Karikiram, ni ravno toliko, ampak ja. Skratka, v tem sklicu je zdaj že praktično vse brez veze in tako kot je gospa Zorc na začetku povedala, vsi komaj čakamo, da bo tega konec, kajti to je posmeh demokracije in ni nobena demokracija. Skratka, če bi imeli nek inštitut odpoklica, bodi si poslanca, bodi si celotnega parlamenta, bodi si, da bi predsednik republike lahko, sicer obstoječi, ne vem, če bi to naredil, ampak da bi to lahko razpustili in se resetirali, potem bi bile zadeve drugačne. Zdaj, meni se velikokrat očita tudi ta odstop in da sem s tem dal Janezu Janši oblast v roke, vendar naša vlada bi šla slej ko prej, pač če ne bi sam odstopil, bi šla pa čez, ne vem, mesec, 2, kajti ko ni bilo več Levice za podporo, sem imel na voljo Zmaga Jelinčiča in z njim potrdil proračun in pa Angeliko Mlinar ministrico. Potem sem pa pač seveda sam pri sebi ugotovil, da moj modus operandi vendarle ni tak, ker ko sem šel v politiko, ko sem šel na volitve, sem šel zato, da bom izpolnjeval svoje dolžnosti tako, kot menim, da je demokratično, ne?
Sej jaz bi lahko vlado vlekel z Jelinčičem, z ne vem kom vse, ampak ali bi me vi še vabili v svoje pogovore, verjetno ne, ker to bi bilo enako dobro. Jaz ne bi tako vladal, kot zdaj vladajo, ampak vseeno bi ljudje ne bi imeli te izkušnje Janeza Janše in bi rekli, Šarec se oklepa oblasti, je to, je ono, je tretje. Skratka, isto bi naredil medvedjo uslugo demokraciji s tem, ko bi nekaj vlekel in potem vprašanje, kakšen bi bil na koncu rezultat, verjetno vlade ravno tako že zdavnaj ne bi bilo več. Skratka, pri nas je edini sistem, da pridemo do predčasnih volitev, odstop predsednika vlade ali nezaupnica na zakon ali pa konstruktivna nezaupnica. Mislim, nezaupnica zakonu in potem pridemo v to. Konstruktivna nezaupnica se pa seveda potem lahko s konstruktivno se pa preprečijo volitve in se spet, Hrvatje imajo izraz preslagivanje, ne. Skratka, ja, zdaj sem malo nadolgo to povedal, ampak se strinjam z vami. Samo, kot sem rekel, treba je najti samo ustrezne varovalke, da ne bo prihajalo do zlorab in potem je to to. Ja, hvala lepa za te odgovore. Mislim, da tu smo zelo blizu. Mi smo se v delovni skupini zelo temeljito ukvarjali z varovalkami. Mislim, da smo jih kar precej vgradili, ampak to je stvar tehnične razprave. Jaz imam samo še eno vprašanje za vas. Pa najprej rekel nekaj, kar vam ne bo všeč. To, da predsedniki strank pravite, lejte se, mi smo za spremembo sistema, ampak za to rabimo 60 glasov, 61, in ko bo ti na razpolago, bomo mi podprli. Jaz mislim, da je to ena cona udobja strank, ker vsaka ve, da nobena ne bo šla, dokler to ni zagotovljeno, in to je en tih sporazum pod mizo, da dejansko ne bo do tega prišlo. Mi imamo drugačno vprašanje, gledajte, in naslov ga bom na vas zato, ker se mi zdi, da smo od vas dobili najbolj pozitivne, najbolj konkretne, najbolj sprejemljive odgovore. Naš predlog je, da dejansko, ko bomo opravili javno razpravo s predlogom in tudi v tehničnem smislu, da gremo na referendum in vas sprašujem, ste pripravljeni z nami iti na referendum o novem volilnem sistemu, javno, jasno, v podporo in potem reči, zdaj pa mi zahtevamo od novega državnega zbora, če je 80% ljudi kot zdaj podpira ta naš predlog, glede na to, kar komuniciramo z državljani, zdaj pa ne državni zbor reče, ali bo glasoval drugače kot zahteva 80% državljanov ali kaj. In tu vas sprašujem, ste pripravljeni z nami, ko bomo tehnično razčistili, ko bomo odgovorili na vse vaše pomisleke, ki se meni zdijo zdravi, potrebni, zelo realni, da gremo skupaj na referendum s tistim modelom, ki bo takrat tehnično oblikovan in nastal. To je moje zadnje vprašanje. Ja, no, ker ste rekli, da gre za nek tihi dogovor, zdaj z naše strani to zagotovo ne drži, ker vse pravim, mi smo pripravili smo tako takrat spremembe okrajev simulacijo, kot tudi to drugo varianto. In kot sem rekel, o tem tudi glasovali v državnem zboru. Ampak se pravim, žal je prišlo do pomanjkanja, mislim, da 2 ali koliko glasov. To je podprl tudi Jelinčič, da smo si na jasnem. Podpore ni bilo iz leve sredine, ne. Tako da z naše strani zagotovo ni nobene, bom rekel, dogovorov. Ker namreč zakaj? Tudi naša stranka, če ne drugega, mi itak ne vemo, kateri so naši dobri okraji. To vedo neke tradicionalne stranke lahko.
pri nas pa tega ni. A ne? Nas so 2018 volili tam, kjer so nas volili, so nam dali glasov, kolikor so nam jih dali. Čez 2 meseca pa vprašanje, kakšna bo slika za našo stranko, kje bo dobro, kje ne bo dobro, kajti vmes se je pač zgodil mandat in se je zgodilo marsikaj in vprašanje, kako, mislim, to je pri novih strankah popolnoma normalna zadeva. Mi nimamo, ne vem, recimo SD, tam se točno ve, kateri okraji so nekako tradicionalno uspešni, kateri ne. Pri nas je pa tako, da tega ne moremo vedeti. In zato tudi, ja, saj pravim, tudi ta predlog, ki smo ga mi dali, je mogoče pljuvanje v lastno skledo kot predsednika, ne, ker potem nimaš neke roke nad tem, kdo bo kje, ampak ja, mislim, da je tako prav. Zdaj, vaš predlog, če gre na referendum, jaz se strinjam, da to ljudstvo odloči na referendumu. Je pa res, da se zdaj pred koncem mandata, 2 meseca pred volitvami, če ste mislili, da bi zdaj šli na ta referendum, mislim, da to lahko vnese zmedo. Če to ni zdaj, da je to takoj po volitvah, če bomo še v parlamentu, seveda, če bo Bog dal ali pa volivci, potem takoj po volitvah seveda absolutno smo za to. Sej, če bi takrat smo imeli celo 3 sisteme naenkrat na volitvah, takrat, ko je Franc Zagožen pač leta 2000 drugače glasoval in je bilo cela zamera, čeprav se mi zdi, da tudi SDS-u takrat večinski sistem niti ni dejansko ustrezal. Se pravi, podpiramo to, da se gre na ta referendum takoj po volitvah, nobenega problema ne vidim v tem, tudi s tem bi dobili legitimnost. Je pa tako s temi volilnimi sistemi, ne? Države jih tudi večkrat spremenijo. Države jih večkrat spremenijo, recimo Berlusconi je edini imel 5-letni mandat v Italiji zaradi spremembe volilnega sistema, ker prej so vlade padale na 1 leto približno, potem je pa Berlusconi spremenil volilni sistem in je dejansko, smo izvedeli takrat, tisti, ki nismo vedeli, da v Italiji je dejansko mandat 5 let, hecno. Tako da, pa ravno tam, kjer najprej vlade padajo. Tako da, jaz bi tukaj pri volilnem sistemu šel tudi na splošno v debato o širših političnih spremembah, kot sem rekel, državni svet, tak kot je, ga dejansko ne potrebujemo. Potem potrebno je tudi, kot sem rekel, predsedniku republike dati nekatera pooblastila, druga, potem tudi to, da poslanci volijo sodnike in te zadeve, je tudi obsoletno. Mislim, da je treba to tudi že spremeniti počasi. Skratka, pri nas, da se ne bo slišalo nedemokratično slučajno zdaj preveč, ampak trdim, da ima pri nas parlament preveč nekih pristojnosti, ki bi jih lahko imel recimo predsednik republike ali pa sodni svet ali pa druge inštitucije, ker to daje neko navidezni vtis demokracije, v bistvu se pa fantje lahko zmenijo tako ali drugače in potem, ne vem, SDS potem odloča o tožilcih, o sodnikih, o ne vem koma. Če bi to odločal sodni svet in predsednik republike, dobro, zanemarimo, kateri predsednik republike je, ampak vseeno menim, da bi bilo to nekoliko vseeno boljše. Tudi mi se ne bi smeli bati spremeniti ustavo v nekaterih teh, seveda s tresočo roko zagotovo, ampak
Naša ustava po 30 letih je tudi pokazala nekatere pomanjkljivosti, ki bi nujno jih bilo treba izboljšati ali spremeniti, in zagotovo bi bilo treba takoj po volitvah, ko se, če bo seveda neka taka situacija relativno mirna, da ne bo spet viharno morje takoj, pri nas recimo je bilo takoj, smo imeli sindikate, se bo Skarol daril, da bo vsi šli v tujino in skratka ni bilo miru že prvi dan. Skratka, za nek mir, ki bi bil, bi se bilo treba lotiti volilnega sistema in vseh teh političnih zadev. Skratka, podpiram idejo referenduma na to temo, zagotovo, in treba je že dobiti nov volilni sistem, pa ga potem tudi spremeniti. Sej, bom rekel, volilni sistem ni tak bav. Pri nas se je ta leto 92 volilni sistem obdržal samo zato, ker pač strankam paše, zato da, ker približno vejo, kje so uspešni v kraji, poslanec ve, da bo izvoljen. Dejansko problem v posameznih poslancih. Nekdo, ki ima okraj tam zagotovljen, ki ve, da bo tam sigurno izvoljen, in ti potem ne da glasu. Stranke načeloma so za, ampak potem poslanci posamezni pa zadevo ustavijo, ker potem ne vedo, ali bo ali ne bo. Ker absolutno je pa nujno priti do sistema, pa tudi najti način, ali je to vaš način ali je kakšen drug, da tudi seveda državljanka in državljan, ki bi rad prišel neodvisno v politiko, da tudi to uspe, čeprav so tudi tukaj nevarnosti. Saj na občinskem nivoju zdaj vidimo, ko praktično stranke nimajo nobene moči več, so samo še neodvisne stranke oziroma liste prisotne, razen v nekaterih mestih in tako, drugače so pa samo še to, in se lahko na nek način, naj se ne sliši preveč, kaj jaz vem, kako bi rekel, ampak se lahko tudi sistem na ta način razformira, tako da so tudi pri tem nevarnosti, ampak nevarnosti so povsod. Sej ni nobene garancije, ni pri nobenem sistemu, če bi našli idealni, sej tudi demokracija sama kot taka ni idealen sistem. Jaz bi se rad samo še zahvalil za tele besede. Mislim, da je bilo veliko stvari zelo pošteno povedanih in da ste danes pridobili verjetno tudi kakšnega volivca. Torej, hvala za ta razgovor in vračam besedo Jaši. Jaša, tvoja je. Hvala lepa. Gospod Šarec, jaz se opravičujem, ker sem vas takole prekinila naenkrat, vendar nam bo časa zmanjkalo. Jaz sem pa tudi klepetula in bi vam rada zastavila še kakšno vprašanje, če lahko. In sicer prej ste omenjal spremembo ustave in ena od poglavitnih stvari, ki bi morala soditi tudi v te spremembe, med prvimi se mi zdi opolnomočenje referenduma, kot sem vam napisala tudi že v scenariju, pa da ne bom preveč na dolgo zastavljala vprašanja. Ali ste v LMŠ-ju pripravljeni podpreti spremembo te referendumske zakonodaje in seveda korekcijo drugega odstavka 90. člena in še kakšne druge stvari, vendar v smislu, da pač referendum postane tudi orodje in orožje državljanov, ne glede na to, ali je to posvetovalni ali je to kakorkoli zakonodajni, da če se dogovorimo seveda na državni ravni za nek kvorum, da pomeni, da v tistem trenutku, ko udeležba volilna seveda doseže pravo število in glasovi za ali proti nečemu, da to postane obvezujoče tudi za državni zbor. Ja, zagotovo. Vse pri referendumu je treba to povedati, da spet
Inštitut referenduma je uničila politika sama. Ne? Mi vemo, da v sedanjih 30 letih se kdo pa je referendume sprožal, SDS ves čas. Ne? Od Kovačiča do ne vem koga, vse. Sej dejansko ne vem, kateri referendum je sploh prišel dejansko od ljudstva ven, ampak se je odločalo v nekih srednjeveških vprašanjih, od splava do umetne oploditve, do ne vem česa vse, ne? Ampak to je generirala politika. In seveda, ker je SDS ali pa recimo Koalicija Slovenija, če se spomnimo še tega, je to zlorabljala pred vsakimi volitvami na vsak način, referendumi na referendumi, in potem je seveda prišel predlog, da se vendarle oteži pot do referenduma, in imamo zdaj takšno ureditev, kot jo imamo. Ne? Zdaj moraš biti res zelo mobilizacijsko močan, da lahko izpelješ nek referendum. Zdaj smo videli referendum o pitni vodi, recimo tukaj smo tudi na nek način, kolikor je bilo v naši moči, pomagale stranke. Zdaj, če govorim za LMŠ, smo namenoma že v štartu, ko smo šli, bili pozvani, če bomo kaj pomagali, sem sam osebno takoj povedal Niki Kovač, da absolutno, če ne bomo, da ne bomo nobenih strankarskih označb in tako. Mi smo dali prostovoljce, ljudi, ki so pomagali brez neke strankarske kampanje zraven, ker če je strankarska kampanja zraven, to spet ni to. Ne? Referendum ima moč, ima legitimnost. Bom dal primer iz svoje županske kariere, ne? Ko smo mi občinski časopis izdajali in potem je en izdajatelj prenehal in tako, in potem seveda tako ideja, kaj pa, če bi to občina. Ne? In sem že v štartu to zaustavil, ker bi ljudje, če to izdaja občina, takoj reče, da je to glasilo občine, da je, saj vemo, kako to gre, in zato smo naredili razpis za časopisno podjetje, ki to izdaja in je kot časopis. In sem tudi vztrajal, da slike županove ni na vsaki strani. Je bil kakšen, ki me sploh ni bilo. Skratka, to je nujno zato, da ljudje, ko to berejo, da imajo za verodostojno. In če je na referendum nalepljenih ne vem koliko strank ali ena stranka, potem je to strankarska dejavnost in ljudje rečejo, to je spet politični boj. Ne? Zato seveda, absolutno, nujno je, da bi bil referendum inštitut. Seveda mora ostati tudi možnost, sej tudi mi kot opozicija, zdaj smo kakšen referendum sprožali ali pa dali pobudo ali pa karkoli, zlasti Levica je na tem področju zelo dejavna, ampak prvenstveni meri je pa referendum najvišji organ ljudstva med vsakimi volitvami. Sej to je tako, kot je, ne vem, kongres stranke je najvišje telo, vmes imamo svet, da nimamo za vsako stvar kongresa, ravno tako tukaj, na 4 leta ali pač manj, kakor so volitve, ampak vmes mora biti pa tudi kakšen inštitut za ljudi, da kakšen zakon ustavijo ali pa kakorkoli. Zato seveda, podpiram to, da Referendum o vodi je vendarle imel neko prednost za ljudstvo, ne? Ker je šlo za ustavitev zakona, tako kot ste rekli. Ne? Zdaj, ta je svojstven, ne? Medtem ko drugi so pa v podrejenem položaju še vedno potem državni zbor tisti, ki na koncu ali da žegen, ne? Če se po domače izrazim, ali pa reče preprosto ne glede na to. Naš predlog je pa seveda, da se postavi nek kvorum, ko postane avtomatično za državni zbor obvezujoč, kar pomeni, da je to že samo po sebi dovolj velika varovalka, če se, ne vem, 60% volilnega telesa neudeležbe odloči, da nekaj podpre. Jaz mislim, da to je volja ljudstva, ne? Dobro izražena. Absolutno. Absolutno je ta inštitut posvetovalnega referenduma
Zdaj, zakaj bi ljudstvo nekaj spraševal, če potem njegova volja nima nič pri tem? Spomnimo se referenduma v trgovinah mnogo let nazaj, a ne? Zato ljudje nimajo zaupanja v politiko. Ne? To je občutljiv, zelo občutljiv inštitut in če bodo ljudje na referendumu nekaj rekli, da nekaj ni, pa bo to upoštevano, bodo rekli, no poglej, pa le imam neko moč. Ne? Če bo pa vsaka stvar, mislim, kaj sprašuješ ljudi potem, če nam narediš tako, kot je ljudstvo odločilo. Ne? Sej, da se razumemo, zdaj bom rekel eno tako, ampak se tudi ljudstvo nima vedno prav. Ne? Sej je lahko tudi zavedeno, pa lahko je, ne vem, Avstrijci so jedrsko elektrarno postavili, pa jo ne zagnali zaradi referenduma. Tako da vedno se lahko ljudstvo tudi zmoti. Jaz seveda nisem, da ne vem, Brexit poglejmo, ne? To je eklatanten primer misjudgmenta o tem, kaj bodo ljudje rekli. Namreč zato, ker danes je fake news izredno dejaven, danes ima vsakdor ima možnost, mislim, vsak ima možnost Facebooka, tega, onega, tretjega, včasih je bil šank za te zadeve, danes je to zelo razširjeno, vidimo tudi pri cepljenju, pa pri drugih zadevah, kako gre. Ne? In mi danes dejansko nimamo, sej zato se mogoče tudi politika referendumov toliko boji, ker dejansko nimamo več filtra, kaj je res, kaj ni res. In sicer za moje pojme začetniki tega so na desni strani. Ne? Tam se je začelo s temi brezplačniki, pa ne vem čim, ampak ja, ne, zato je to nevarno, ampak ja, jaz mislim, da je to, je pa res, da ljudi danes tudi zelo malo stvari zanima, ne, šele ko trči v nekaj, ne, dejansko ga začne toliko malo zanimanja. Zdaj, gospod Pintar, gospod Ribičič, mislim, da tudi gospod Stanič ste z nami, vi se boste dobro spomnili, kako je konec 80-ih ali pa v 90-ih letih, kako je ljudi politika zanimala, dejansko jih je zanimala, pa ko je Rogel poročal z parlamenta, pa ko so cel dan, ne vem, jaz se spomnim to, ko je Ante Markovič 88 govoril, da je bil še majhen, ko je tiste nove dinarje, pa stabilizacijo, pa tist 1:7, pa tist, ko je imel tako imenovani ekspoze v skupščini. To je povsod bilo, na radiju, na televiziji, to so vsi gledali, poslušali in tako naprej. Danes tega ni, ne? Danes to nobenega več ne zanima, svet je plehek, na splošno imamo reality šove, imamo to, imamo ono in potem lahko pridejo tudi kakšne lažne novice, lažje. Ampak zato mogoče je pri referendumu včasih bojazen, da bo tako, kot pri Brexitu, recimo. No, Brexit je tak primer, ampak ja, podpiram, absolutno. Lejte, mačkam se prehiteva. Samo sekundo. Halo? Ja, samo sekundo, prosim, lepo, da povem, čas nas je zdaj mačkam že povozil. Gospod Čarek, si še kakšno minuto lahko za nas utrgate, ali ste že... Čas nas ne more povoziti, samo avto nas lahko. To se pravi, vas lahko še malo ugrabimo. Lahko. Ok, krasno. Gospod Stanič, izvolite, sem res na kratko. Gospod Marjan, zelo me veseli vašo razmišljanje v smeri tega, da naredimo nekaj več demokracije, ker to, kar imamo zadnjih 32 let, če boste prebrali tole, kar se pišemo v razvojnem svetu, boste videli, da imamo eno tako diktaturo, da je to grozljivo. In me veseli vaša odprtost do teh predlogov, ki se razvijajo v okviru sinteze in v okviru slovenskega razvojnega sveta. Mi mislimo, da smo Slovenci zreli za to, majhen narod smo, vsi se praktično med sabo poznamo, da začnemo v vseh ključnih vprašanjih odločati na referendumu. In tukaj lepo posnemamo lahko Švicarje, ki to znajo delati. Na tale vaša opozorila, fake news, pa vse te zadeve moramo skrajno resno vzeti in seveda tudi imeti, ko bi rekel, spet varovalke, da bomo se takih nevarnosti izognili.
Druga stvar, mislim, da je zelo pomembno, da ste pristaš tudi neposrednih volitev, tudi v krajih, da ste tu odprt. Tretja stvar, kjer pa mislim, da je pa treba premisliti, veste, recimo v časih, ko je bil vlado Stane Kavčič, veste, takrat se je pred proračunskim zasedanjem skupščine sestala gospodarska zbornica z direktorji, ki so bili pol tudi člani gospodarskega zbora, in Stane Kavčič kot predsednik vlade je trepetal, ali bodo gospodarstveniki kot največji davkoplačevalci sprejeli tako porabo in tak proračun. Glejte, tega manjka, tega danes ni v parlamentu, mi imamo recimo zlasti, če vlada desna vlada, to je tako razmetavanje, da je to nepojmljivo. Vi, hvala Bogu, opozarjate na to, ampak žal trenutno niste na oblasti. Tole bombončkanje je dejansko za vse resne ljudi grobarstvo na dolgi rok naše družbe. Tako da mi bomo s temi, veliko tem imamo razvitih, jaz bi predlagal, da se tudi vi v to poglobite, ampak cilj je, da ustvarimo na teh volitvah ustavno večino, tako veliko, da se bo dalo ustavo spremeniti v mnogih členih. Vi jih slute, jaz sem zdaj napisal par takih variant in mislim, da je prav, da smo bili odprti, samo dajmo se povezati tako, da bo ustavna večina zagotovljena za demokrate. Tisti, ki smo pripravljeni, da odločajo o ključnih vprašanjih ljudje, da imajo svojega poslanca in tudi odprta tema je, jaz mislim, da v taki mali državi včasih so bili vsi poslanci nepoklicni, pa je vse funkcioniralo. Zdaj ima pa vtis, da torej pejmo nazaj na to, pa bomo imeli veliko bolj kvaliteten zbor. Praktično ni ključnih ljudi, ki največ delajo, ustvarjajo, jih nimamo v parlamentu, ker noče pustiti svojega poklica. Ja, zdaj ste odprl spet eno temo, sej to bi lahko do vikenda razglabljali. Dejansko mi smo razgradili, kot sem rekel, začenši s pisanjem ustave na Kučana, potem z vsemi drugimi postopki smo mi ta sistem razgradili. Dobro, zdaj ta primerjava takrat s Kavčičem, pa to, takrat se tudi dejansko skupščina je bila bolj, je bilo jedro odločanja drugje, vseeno malce drugače, ampak ja, zagotovo, takrat je bilo, sej zato je bilo tudi 240 delegatov lahko, sej če bi vse plačevali, kam pa pridemo. Tako da mislim, da s to razgraditvijo vseh funkcij in vsega dejansko nihče ne gre v politiko nekdo, ki je tudi plače, sej dobro, mene to je zadnje, s čimer se jaz ukvarjam, ampak tudi plače, če primerjamo z nekim gospodarstvom ali pa to, so dejansko precej nizke, v primerjavi mislim, če bi se poglejmo zdaj gospoda Goloba, kako mu skačejo v plačo, in tukaj pa seveda, jaz kot župan sem dobil 2000 neto ven za dejansko 24-urno pripravljenost ali karkoli. Tukaj zdaj v opoziciji seveda ni tako, tukaj je zdaj, ne morem reči, da sem zdaj 24 ur pripravljen, ampak tam je pa bilo, ko so nam, ne vem, ob 2 zjutraj me klical, da so nam smreko na trgu požagali, pa smo reševali, pa skratka kakorkoli, ampak ja, plače so plače. Jaz tudi zamerim sindikatom, recimo šolskemu, pa še kjermu, da ne gredo enkrat v stavko zaradi stanja v državi, ne samo takrat, kadar je količnik ogrožen. Lahko samo ugasnete mikrofon, prosim. Sindikati
sindikati bi morali, jaz trdim tudi, da ta vlada bi že zdavnaj padla, če bi mi ne balinali vsak po svojem tiru, ampak bi na ulico šli sindikati, civilna družba, se pravi kolesarji in vsi tisti, ki so dejavni te 2 leti, in opozicija. Jaz menim, da je tudi to bilo nekako ta vsi so isti, vsi so to, vsi so ono, ni, jaz iz prve roke vem, da mi v parlamentu kar precej se matramo v okviru svojih pristojnosti in se trudimo in kakorkoli, ampak saj veste, kot ste že uvodoma ugotovili, je v tem parlamentu itak so vse norme padle, in potem se težko boriš na nek, če se ne spustiš na tisti nivo. Če pa se spustiš na tisti nivo, te pa z leve sredine napadejo, da kaj si se spustil na ta nivo. Skratka, nikoli prav. Ampak ja, mislim, da inštitut politične funkcije, in to je treba dejansko ukrepiti na nek način, volilni sistem je že ena zadeva, pa še kaj, ampak dejansko politika je kot motor, saj sam po sebi motor ni nevaren. Nevaren postane, ko ti divjaš, ko prehtevaš čez polno črto, ko ne vem, kaj vse izvajaš. Ravno tako pa v politiki. Politika je toliko slaba ali pa toliko dobra, kolikor so dobri ali pa slabi ljudje noter. Zdaj, tisti, ki pravijo, da so vsi za nič, nimajo prav. Tisti, ki pa pravijo, da je pa vse super, pa tudi ne. Sej vemo, v politiko pridejo ljudje izmed nas. Zdaj tisti, ki, ne vem, včeraj smo prevzemali tiste zahteve, oddajali tiste odgovore na zahteve, pa smo od pirata slišali, kako ste vsi bla, bla, uno, tretjo. Ampak ja, treba se zavedati, z dnem, ko boš ti prišel v parlament, boš isto, ker, a veste, ko sem jaz zapustil igralske vode, sem sprejel pravila igre, ki veljajo v politiki, kar je tudi prav. Saj kdo bi me pa gledal, če bi jaz se šel afengunc tak, kot sem se ga šel, preden sem bil v politiki. Vsaka ali politika, ali gospodarstvo, ali ne vem, vodoinštalaterstvo, ali pa katerikoli poklic ima svoje zakonitosti, ki jih je treba na nek način sprejeti in potem v okviru tega delovati na zakonit način. Imaš pa seveda vedno tudi osebke, ki pa tem kriterijem ne zadostujejo. Tako so tudi med policisti so taki, med igralci so taki, med obrtniki so taki. Sej, a veste, mi vsi govorimo, ja, politiki so slabi, ampak ne poznam nikogar, ki ga ne bi kakšen obrtnik okoli prinesel, tako ali drugače, ali da ga sploh ni bilo, ali da je slabo naredil, ali da je, skratka, v vseh sferah naše družbe so gnila jabolka, in politika ste me mutali. Ja, ne, zgleda, da je nekaj, jaz sem bila tudi mutana, zdaj se upravičujem, nisem bila. Ja, ni bilo glasa. Obrtnikov nas spet kritizira, to je na obsti zgodbe. Janez spremlja in izklaplja. Ja, skratka, se strinjam s tem, Še par vprašanj zelo na hitro, da bova še odgovorila na to, kar naše člane zanima. In sicer, škodljivi zakoni sprejeti v tem mandatu. Zdaj Inštitut 8. marec pripravlja zakon, s katerimi bi se to nekako paketno anuliralo. Boste to podprli, Jane? Ja, mi smo že nekaj mesecev nazaj, v bistvu sem v oddaji rekel, ne vem, katera je bila, da bomo to vse razveljavili, pa je potem SDS skočil, da bodo ljudje vračali pomoči in ne vem kaj, to seveda ni res. Zato seveda to podpiramo. Pravzaprav smo, ne vem, bili eni izmed prvih, ki smo to tudi rekli, ker sej, če ne pometeš delavnice, boš težko delal na stroju, pa če ga noš na brusu, pa zrihtu, pa kalibriral, boš težko imel efekt. Tako da ne samo, da to podpiramo, to je nujno, ker če tega ne bomo naredili, potem nismo nič naredili.
In to, kar se gre 8. marec, je samo za pozdraviti. In 8. marec je tukaj zagrizel na polno in ko bo ta zakonodaja, takrat, ko bo v proceduri, zagotovo, če bo treba kaj popraviti, kakšne amandmaje, karkoli to, drugače pa to samo gasa, kot se reče. Nadalje, kadrovski bazen. Vemo, da je precejšnja težava pred nami, glede na to, da je en kup kadra bilo zdaj zamenjanega, tako in drugače, bolj kot ne na silo. In verjetno do nekle ste se ukvarjali s tem, da bo treba ljudi nazaj zamenjati. Za tisto, a ste premišljevali v smeri, da morda začasno nadomestite ta zdaj novi kader s tistim kadrom, ki je že funkcioniral na teh mestih, da mogoče bo ta prehod lažji in potem urejate stvari nadalje, da pač lahko država takoj začne funkcionirati normalno. Ja, sej tisto, kar je v bistvu, kar je bilo dobrega, pa je bilo zamenjanega, tisto se lahko vrne, nekatere bi celo morali vrniti nazaj, že po sodbah, gospod Muženič na NPU-ju bi zagotovo to morali že po sodbi sodišča narediti. Tako da zagotovo tiste, kar je bilo dobrega, kar je funkcioniralo, nazaj na pozicije, če se bodo seveda oni s tem strinjali, kar pa je potem, mislim, kar se da takoj razrešiti, je treba takoj razrešiti na prvi seji vlade, kar je dolgotrajnejši proces, je treba pač takoj se procesa lotiti. In seveda kadre, pa kar se LMŠ tiče, mi smo že, ko smo imeli to možnost, že tako ali tako iskali kadre, ki nimajo nujno strankarske izkaznice, ker, veste, te strankarski bazeni, to je tudi zelo relativna zadeva. Ne bom z imeni operiral, ampak sem imel kakšnega, ki je bil res, sam še vodo v bazen natočiti. Ampak, tako da mi smo to vedno, kot sem rekel, na trgu, recimo finančni minister je bil taka zgodba, da je bil strokovnjak, potem dobro, z zdravstvenimi ministri nismo imeli ravno sreče, pa smo tudi zbirali strokovnjake, ker je bila taka tudi usmeritev vseh, da dajmo strokovnjaka, da bo kaj naredil, no pa tukaj ni bilo ravno srečne roke, moram reči, tako da tudi pri strokovnjakih včasih treba biti previden. Drugače pa, ja, kar se da takoj, kar je treba malce dlje postopka, je pa treba sprožiti, zlasti pa na policiji zagotovo. Policija je najbolj, pa statistični urad, pa vsej tega je veliko. Naslednje, zelo pomembno vprašanje, ki mislim, da bo tukaj pa res že počasi po 30 letih postalo eno ključnih vprašanj in bi ga bilo treba resno in prednostno obravnavati, poleg seveda zakonodaje, je pokojninski sklad, pokojninska blagajna, nedotakljivost pokojninskega sklada, kako obvarovati pokojninski sklad pred požrtnostjo politike oziroma pred prerazporejanjem sredstev, pred siromašenjem, pred vsem, kar se dogaja. Ja, zagotovo ustanovitev demografskega sklada, ampak ne takega, ki bo omogočal še tisto popleniti, kar še niso poplenili, ampak dejansko demografski sklad, ki bo naložbeni sklad, ki bo plemenitil to premoženje teh državnih firm, kar jih je pač še ostalo. In to je zagotovo ena izmed opcij, kajti če bi mi že 15 let imeli ta sklad, kolikor se o njem govori, če se ne že več, bi zagotovo do danes imeli čisto drugačen sistem, ker vemo, da razmerje med zaposlenimi in upokojenimi se slabša in že zdaj so težave so pa zlasti
v prihodnje, tisti, ki, ne vem, mi, recimo, jaz, preden bom jaz prišel do pokojnine, bo to, če sploh bom. Skratka, ko mi govorimo v naši državi o pokojninah, gledamo tako, da bomo bolj všečni, vsaka stranka, da bo čim bolj všečna in potem je rezultat, da ima 5 evrov več v žepu. To ni prava pot. Pokojnine, reševanje pokojninskega sistema se začne že pri mladih. Se pravi, mlade čim prej spraviti na trg dela, jim omogočiti stanovanjsko vprašanje, da se ga reši. Tudi tukaj smo v našem programu posvetili temu pozornost, kako priti do več dostopnih stanovanj za mlade, potem imeti tudi delovna mesta z višjo dodano vrednostjo, tam, kjer je to, povsod to seveda ni možno, še vedno bodo nekateri poklici, kjer pač je bazično tako, kot je, ampak pri mladih se že začne razmišljanje o pokojnini. Mi smo pa, mladi pozno vstopajo na trg dela, potem se tudi nismo ukvarjali s tem dovolj v preteklosti in zato nam zdaj tudi pokojninska blagajna šepa. Ampak problem bo nastal šele v prihodnje. Zdaj obstoječi upokojenci bodo že imeli, ampak kasneje bo pa problem. Vidim, da ima tukaj Rado roko gor, pa te spustim k besedi. Rado, zadnjič nisi mogel, ker nam je tehnika jo zagorila, tako da izvoli. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav, gospod Šarc. Mislim, da boste res dobili nekaj novih volivcev danes. Kadrovski bazen je bil omenjen, pa ste v bistvu že odgovorili. Ampak jaz bi sam še se dotaknil te civilne družbe. Vi ste rekel, politika svoje pobere, iščete postrokovnjake, seveda je vodenje države profesionalen posel, to ni za vsakega. Ampak jaz mislim, da v zadnjih 2 letih se je v sferi civilne družbe pojavljalo pa toliko ljudi, da je pa prav, da bi jih tudi pritegnili v vodenje, ne vem, kakšnih, ne vem, odborov, nadzorni odbori, kaj jaz vem tam, ki vse lahko sodelujejo. Najbolj banalno bi se meni zdelo, ali pa zelo fajn, če bi nekdo gospoda Galeta povabil za ministra za pravosodje ali pa za šefa KPK ali pa kaj podobnega. Kaj se da v tej smeri narediti, da se del civilne družbe, tisti, ki seveda pripravljen stopiti v to sfero in v to politiko, ker večina, kar jih jaz poznam, se tega nadaleč izogiba. Ja, jaz lahko zase govorim, odkar sem v politiki, taki ali drugačni, to je zdaj od novembra leta 2010, sem vedno gledal najprej na to, kaj zmore. Jaz se nisem nikoli bal imeti okoli sebe ljudi, ki vsak na svojem področju več vedo od mene. To je normalno. In če za vsako, seveda, če greš grabiti travo, potrebuješ grablje, če greš orat, potrebuješ plug, za vsako nalogo potrebuješ svoje orodje. In ravno tako je pri ljudeh, kadrovska vprašanja, kadrovski bazeni, kadrovsko ali pa bom rekel ljudski kapital je dejansko najbolj pomemben pri izvajanju nekih nalog. Če ti nimaš ljudi, ki bodo nekaj naredili, ki znajo to narediti, boš propadel zelo hitro. In zagotovo bomo mi tudi v bodoče odprti. Se pravim, mi smo že, ne vem, ministra za finance smo našli na ta način, sicer sem mu zvijal roko, ne vem koliko časa, da je sploh pristal, ker se tega nobeden noče iti, ampak ja, je le sprejel in je potem za moje pojme dobro, glede na vse razmere, pa manjšinsko vlado, pa fiskalno pravilo, tega danes nismo omenili. Če mi fiskalnega pravila ne bomo spremenili, potem bomo v hudih težavah.
ko se nazaj pojavi. Skratka, mi bomo tudi v bodoče iskali to vrstne ljudi. To smo storili tudi pred 14 dnevi, ko smo dali poziv za člane volilnih odborov širši javnosti. Seveda bomo te ljudi preverili, da ne bo to, kot Žan Mahnič pisal, da bodo SDS-ovce not infiltrirali, to bomo že poskrbeli. Ampak ti ljudje, ki so se prijavili, bodo v samem volilnem odboru, bodo člani volilnega odbora, hkrati bodo tisti dan, mislim, da je 50 evrov na dan dobijo plačano, da so v volilnem odboru, hkrati bodo nadzorovali samo štetje glasov in hkrati bodo del samega volilnega procesa. Skratka, tudi tukaj smo dali širši poziv, pa mislim, da potem je to kmalu tudi Levica naredila. Tako da to je že nek tak sistem, da se ljudje privabijo zraven, ker talentov je mnogo, samo nimajo vsi možnosti, da bi jih odkrili. Saj to je podobno, ko smo prej govorili, da bi nekdo kandidiral brez stranke, ne, je praktično nemogoče. In ker moja pot pretekla je tudi nekako taka. Jaz sem prišel na AGRFT brez vsakih stricev, tet, ne vem koga, dejansko iz ulice oziroma z lesarske šole. Med 170 kandidati sem bil izbran med 11 kandidatov in ne prvič, seveda drugič, ampak verjamem v to, da jaz sem najboljše kadre, seveda noben mi ne verjame, ker danes je tako, da noben tega ne verjame, ker ja, to je vse zmenjeno, to uno, tretje, ampak najboljše kadre sem dobil tako, ne bom rekel z ulice, ampak jih nisem ne poznal, ne nič. Prišli so na razgovor, smo se pogovarjali in smo se ujeli in sem vedno prišel do ljudi, ki so strokovnjaki bili na svojih področjih, da smo lahko zadeve izpeljali. Tako da, kar se tiče naše stranke, to zagotovo ne bo problem, eno zaradi tega, ker smo mlada stranka in nimamo nekih, bom rekel, kadrov, ki jih je na vsak način treba nekam poriniti, kot drugo pa, ker v to verjamemo. Jaz sem poslanko Jerco Korče, je prišla na razgovor, jo ni noben prej od nas poznal, prišla na razgovor, začela takrat v predsedniški kampanji lepiti plakate, delati pač karkoli uno tretje in danes je to poslanka, da jo vikaš. Skratka, na ta način sem vedno in v to verjamem. Tako da, kar se nas tiče, se tukaj ni zabati, da bi komu zaprli vrata, ki bi prišel tako, bom rekel, mimo partijske knjižice. Tako rekel. Po naših izkušnjah moram zdaj vam kar odgovoriti na ta poziv, je okoli 100 prostovoljcev že iz naše skupine. Zbiram ravno soglasje, da smo se tudi mi vključili zelo aktivno in sem zelo ponosna na kolege, ki se pač res odzivajo in so pripravljeni marsikaj tudi narediti. Tako da sem bila ravno z gospo Jerco zadnjič tudi to pogledno na sestanku. Lejte, v bistvu danes smo ogromno povedali, lahko bi klepetali še v nedogled, zagotovo vprašanje manjkali, ja, seveda. Lahko jaz vsem še mojo klasiko. Jaša. Seveda. Gospod Čac, jaz imam 3 vprašanja za tele predsednike, ki vodijo koalicijo okoli. Prvi 2 sta kaj ste se vi osebno in kaj se je vaša stranka naučila iz te vladavine Janeza Janše, ampak mislim, da mi na to ni treba odgovarjati, ker ste se vi pa vaša stranka najbrž ne več naučili. Zanima me pa zdaj, kaj pa koalicija, kaj se pa koalicija kot taka naučila iz teh zadnjih časov, ker to pa vseeno imam še včasih občutek, da bi se pa lahko še kaj naučil. Ja, glejte, zdaj jaz včasih sem mogoče malce občutljiv na te zadeve, ker je ogromno tudi mitov okoli tega, kako smo skregani, kako smo
ne vem kaj vse. Zdaj izhajamo iz tega, da leva sredina že avtomatično ni in ne bo homogena. Sej, če pogledamo nazaj, 30 let zgodovine, v 90-ih letih je bilo pravzaprav na desni strani razslojeno. Na levi strani je bil LDS hegemon in potem je pač priklapljal, odklapljal in priklapljal tudi z desne takrat, tega momenta danes ni več. Na desni je bilo pa ravno tako razbito. Potem je pa Janez Janša uspel v teh letih pač pripeljati zadevo do kamor jo je in vidimo, da je to slabo. Skratka, leva sredina, ne vem, mi, ki smo liberalci ali pa levica, ki bom rekel v narekovajih skrajno leva, čeprav za moje pojme to spet niso neka skrajna stališča, da bi imel človek težave z njimi, ampak smo pa tako raznorodni, da nikoli ne bo enega, ki bi prevladal in potem že ne gre iz različnih razmišljanj. Že tudi tukaj pri vas ne razmišljate vsi popolnoma enako, se pravi, ste misleči ljudje. Tako da ta misel je veliko bolj svobodna na tej strani in zato smo 4 stranke ravno iz tega vidika podpisali sporazum, da gremo vsak s svojimi programi in svojimi kandidati, zato da poberemo vsak svoj spekter volivcev. Se pravi, 4 stranke v KUL-u so dosti široka pahljača, da lahko vsak najde tisto, kar je zanj primerno. Dobro, zdaj imamo še novo stranko, Gibanje Svoboda, kar me ne preseneča, jaz sem to pričakoval, tako da ne bo pomote. In zmotno je misliti, da se glasovi avtomatično seštevajo s tem, ko bi, ne vem, naredili skupno listo. Ker če se mi povežemo z levico preveč, bodo naši volivci rekli, ja, nam pa levica ni všeč in ne bo šlo. Skratka, najboljši sistem je, tako kot v Nemčiji zdaj, ko so bile zadnje volitve, vsak je imel svojega kandidata in tisti, ki je dobil največ, je potem tudi sestavil vlado. Tako da v KUL-u je, ves čas so neki miti, kako smo skregani, kako ne moramo drug z drugim, kako ni to, pa ni res. Sej tudi vlada naša, pač tukaj jaz ne bi rekel, da se moram jaz kaj veliko od Janeza Janše oziroma tega obdobja učiti. Jaz sem upozoril tudi levico takrat, ko so nas zaradi dohodnine napadli, da gre vlada v desno. Sem rekel, pazite, da ne bo prišlo do desne vlade v resnici. In mislim, da takrat sem imel na žalost prav potem, ampak potrebno je na levi sredini pač vedeti, da so poti do cilja lahko različne. Ne moreš reči my way or highway. Ne vem, če se zmenimo, da bomo gradili toliko in toliko stanovanj, je potem naloga pač ministrstva ali tistih, ki delajo na tem, da to v okviru zakonitega izpeljejo. Ne moramo mi strogo določiti takole in nič drugače, ker potem, če ne bo tako, kot smo rekli, bo šlo vse, bomo ne vem kaj. To je bil mogoče, pa nočem zdaj govoriti, če me spremljate moje javne nastope, boste videli, jaz nikoli ne govorim o drugih strankah kakorkoli slabo ali kakorkoli, ampak mislim, da je bil to glavni problem naše vlade, da so pač ni bilo zavedanja, da naša vlada pravzaprav največ, kar lahko naredi in je tudi 1,5 leta delala, je preprečevala tako situacijo, ko jo imamo danes. Samo seveda, dokler se otrok ne upeče v šporget, ne ve.
In zato včasih, ko pravijo antijanšizem ni dovolj, seveda ni dovolj, ampak včasih je pa vse, ne? Naša vlada kaj je bil največji poleg nekaterih drugih dosežkov tudi, ampak največji dosežek je bil, da smo leto in pol časa vzeli sedaj vladajočim. Predstavljajte si, da mi ne bi se matrali 2018, da ne bi sestavili vlade, kaj bi Janez Janša do danes že naredil? Mi se ne bi takole več pogovarjali, zagotovo ne, ker bi imeli že madžarski sistem. Zdaj smo mi ta čas odvzeli in smo uspeli vendarle preprečiti marsikaj, ne. Tako da bom rekel, jaz upam, da smo se res vsi nekaj naučili, predvsem to, da koalicijske vlade se ne da določati takole bo ali pa nič, ne. No, mi vam vsekakor želimo 60 ali 61 glasov, ne, da bo potem enkrat pa se pokazalo, kaj pa lahko vlada z neko pravo vizijo in politično v bistvu voljo predvsem storiti. Tako da upam, da takrat ne bo teh odstopanj, kot ste prej rekli, da pač niso bili sprejeti določeni zakoni. Zdaj imam še dve rokici gor, na hiter, gospod Marko, izvolite. Moment, a se slišimo? Se slišimo, izvolite. Ok. Dober večer vsem še enkrat znova. Jaz sem Marko Nestorovič. Podpiram vse, kar zdaj počnemo. Eno stvar bom pa vseeno vprašal. Morda, jaz sem zelo slab v politiki. Eno stvar bom pa vprašal. A obstaja mehanizem, kako vse te hudodelce obsoditi in zapreti? Govorimo o gospod Šarec, sam še sekundo, ni bilo, oprostite, naslonjeno na vas. Te hudodelce je treba pozapreti in jih umiriti. Končal sem. Hvala. Izvolite, gospod Šarec. Ja, sistem je pač, vemo, imamo 3 veje oblasti, izvršno, zakonodajno in sodno. Moram povedati, da tudi v nekaterih drugih primerih, ko so razni procesi, pač policija, dostikrat je bilo tako, da je policija svoje delo opravila, da je bilo narejeno, potem se pa ustavilo kje drugje. Bodi si, da so tudi bile procesne napake, bodi si, da je bilo karkoli, skratka, mi smo tudi imeli primere... Jaz se opravičujem, gospod Šarec, kdaj bomo s tem prekinili, s procesnimi napakami? Se opravičujem, ker vam skačem v besedo. Izvolite. Kdaj bomo s tem prekinili? To pa, če je zakon, ki je neustrezen, recimo, če se da to s kakšnim zakonom, recimo, kakšno stvar popraviti, zagotovo, to je še najlažje, ampak drugače pa, pač, ko zadeva pride na tožilstvo in potem na sodišče in tako naprej, potem je pač v drugih rokah in tukaj politika, se pravim, politika lahko, ne vem, zdaj smo preprečili to zastaranje, da bi bilo sprejeto, da zastara... Razumem vse, seveda. Ampak ostalo pa je to vprašanje za odvetnike, za tožilce, za sodnike, to je za njih vprašanje, ne? A veste, tukaj... Oprostite, še gospod Martinčič, izvolite, Janez.
Ja, jaz bi pa tole zadevo. V skupini, koga bomo volili, smo nastavili števec podpore spremembam volilne zakonodaje. Ta se je trenutno ustavil pri več kot 220.000 podpore. Kaj vam ta številka sporoča? Kako ste rekli pri? Ta števc se je trenutno ustavil pri številki več kot 220.000 glasov. Kaj vam ta številka sporoča? A ja, vi ste, kako ste? Mi smo števc nastavili podpore in glasujejo. Ljudje klikajo. Tako je. In skupine klikajo in to. In ustavil se je pri tej številki in kaj vam sporoča to? Ja, to me ne preseneča. Sej, mislim, to me navdaja z upanjem, da ljudi to zanima in da vedo, kaj je volilni sistem sploh in da če ne drugega, da ne gredo takrat na izlet, ampak da gredo voliti. In če ta številka drži, da niso pač povečkrat klikali, je to samo za pozdraviti. In zagotovo sej za politika ni ravno rekel pametno preveč ljudem pameti soliti in tako naprej in jim karkoli reči, da kaj nimajo prav, ampak ja, če bi ljudje se bolj zanimali za te zadeve, ne, pravi, politika me ne zanima. Ja, seveda, ampak politika je tista, ki odloča, zagotovo, sej, ne vem, mene zanima od 10. leta, jaz sem pač bil čuden otrok, ampak vsaj tisti osnova, minimum, ki pa je na tem področju, bi pa moralo vsakega zanimati, vsaj toliko, da gre voliti. To je pomembno. Mi smo imeli leta 92, ne vem koliko, 80% udeležbo ali 72, ne vem številka, ampak ogromna udeležba za današnje čase, potem je pa padala, ampak tukaj ni druge, kot treba iti voliti in seveda ljudje pravijo, ja, ne vem, koga bi volil, pa noben ni dober, pa ne, zdaj, če boš tako naredil, potem kot iti v gostilno in povedati, ja, tega ne bom jedel, onega ne bom jedel, tretjega bo šel pač lačen ven, ne. Treba je nekoga obkrožiti in potem imaš tudi vso legitimno pravico. Sem Šarca volil, nič ni naredil, Bumbar, ne vem kaj, v redu. Si šel voliti, si dal glas, v redu. Če pa nisi šel voliti, ne, in niti ne hodiš voliti in niti nič in potem nekaj kritiziraš, to pa ni državljansko odgovorno. A ne? Zato sej smo se, jaz dokler nisem šel v to, da sem ustanovil našo stranko, tudi sem volil različno. A ne? Sej dejansko je, ampak pač sej daš glas, ne? Več kot dati glas itak ne moreš, ampak dokazano pa je v nekaterih primerih, da šteje vsak glas. Ne vem, Matej Tonin v Kamniku je prišel v parlament 2011 za 4 glasove. Ne? Za 4. Ne? Tako da je tako, ni tako nepomembno in ta številka, ki ste jo navedli, zagotovo me navdaja z upanjem, da ljudi res to zanima. No, in tudi nas navdaja marsikaj, kar ste nocoj povedali z upanjem, da se veselimo volitev in da vas vidimo v državnem zboru v kakšni drugi vlogi. Pa še nekaj me zanima, potem, ko boste seveda bolj zaposleni, kot ste že zdaj, ker bo treba reševati državo, a si boste še kdaj uspeli vzeti kakšno minuto za kakšen posnetek v knjigi? Ja, zagotovo. Sej jaz, če lahko, to z veseljem tudi naredim. Dobro, včasih imam pomislek, veste, jaz sem zelo samocenzuriran človek, kar se teh stvari tiče, ne. Zelo imam občutek, da če bom jaz to delal, da bojo rekli, lej ga, nekaj se sili, nekaj se rine. Zato tudi iz tega vidika nikoli po Twitterju ne čestitam športnikom,
ob uspehih in tako, ampak pač pošljem pismo, osebno pismo na dom. Tako sem delal na občini, tako sem delal na vladi, tako delam tudi danes. Pač, da domov dobijo čestitko z mojim podpisom, ker je tako, vedno imaš pri ljudeh potem lahko tudi odziv, da kaj se sili tam, kjer mu ne paše, kjer mu ni mesta, kjer kakorkoli. Zato imam včasih pomisleke. Drugače pa zagotovo, če bo le priložnost in možnost, se bom odzval takim vabilom. Je pa res, da je nekako naš predsednik republike zdaj vsem nam nagnal strah v kosti s tem svojo dejavnostjo, da vsi potem razmišljamo, a je primerno ali ni primerno, ker je tudi včasih ni vse vedno. Jaz sem bil zelo, kar se tega tiče, zelo občutljiv ali pa kot sem rekel, samodiscipliniran, sem se vedno spraševal, a je to ali ni to. Ne vem, tudi ko sem pri nas v cerkvi bral berilo, sem ga zato, ker me pač Janez, naš župnik, pač prav nobenega nimam, a boš prebral, pa sem šel prebrati. Nisem šel prebrati zato, ker bi zdaj rad glasove nabiral ali karkoli. Saj sem jih kvečem zgubljal, ker so lejga in tako naprej. Skratka, tukaj je mogoče včasih kakšen pomislek, ampak ja, z veseljem, če bo. Jaša, lahko še jaz? Jaša, se lahko jaz oglasim? Sem prezrla. Marko bo kratek. Tjaša, zelo kratek bom. Današnja razprava me je optimizirala, da se bližamo demokratizaciji politike, da se z demokratizacijo politike približujemo ljudem, da jo bodo sprejeli kot eno od svojih državljanskih dolžnosti. Še zadnja beseda, gospod Šarec, upam, da bodo današnje besede postale dejanje. Hvala. Ja, tudi jaz upam. Je pa tako, da je odvisno od števila glasov. Veste, mi smo na prejšnjih volitvah dobili ravno toliko, da nismo mogli ne živeti, ne umreti, kot se reče. Jaz bi bil včasih veliko bolj vesel, če bi, ne vem, SD dobil 13, pa mi 10, pa nam ne bi bilo treba sestavljati tiste vlade, ker dobili smo toliko, da smo bili, bom rekel, prvi na tej strani oziroma drugi v celoti v državnem zboru, hkrati pa premalo za neko, mislim, za vodenje vlade oziroma bilo nas je veliko potem v koaliciji in s tako malo glasovi v bistvu je edino prvi bil Peterle, ki je znotraj Demosa dobil, mislim, da tudi 13%, potem so imeli pa vsi čez 20, in se to lažje vseeno, lažje potem to dela. Mi smo imeli 13 poslancev, kar je zdaj za opozicijo je to super, sej tudi, če ne bi jaz odstopil, nobenega z naših poslancev verjetno ne bi poznali, ampak za sestavljanje vlade pa rabiš tam nekaj čez 20 vsaj, ne vem, Drnovšek je imel takrat 22, Podobnik 19, tisti težavni mandat, se spomnimo takrat 96, ampak ja, če bo dovolj glasov, bom rekel, ne samo za našo stranko, ampak za tiste, ki tako mislimo, potem se bo marsikaj lahko izpeljalo. Če pa nimaš te moči, če imaš pa, veste, sej do neke mere gre, potem nekje se pa tudi ustavi, če moraš za vsako stvar predolgo usklajevati. Neke zadeve vendarle je treba hitreje izpeljati in če se to predolgo, zato si želim predvsem, da dobro, bo razlika bistvena, da bomo vse stranke, upajmo, da
bo vse tako, kot smo si zamislili. Dokler volivec ne pove svojega, ne moreš vedeti, koliko boš dobil. Lahko dobiš 5 poslancev, 4 poslance ali pa 15, to noben ne ve. Ampak da bomo, če bomo v tej vladi, da bomo vsi noter, da ne bo noben od zunaj podpiral, da bomo vsi za isto mizo, da bomo vsi imeli tudi svoje odgovornosti. In potem verjamem, da se bo bistveno prej tudi kaj premaknilo v pozitivno smer. Lahko samo še en nasvet gospodu Šarcu. Veste, kaj pogrešam? Kadar zadenete na ovire, spotike in onemogočanja v uresničevanju vaših programov, zakaj te stvari ne stopijo v javnost, ker bi vas v dobronamernosti tega podprli volivci? Ja, sej tudi jaz podobno razmišljam, da če bi ljudje vse vedeli, kar se dogaja tako, kot je, potem bi bilo marsikaj drugače. Glejte, jaz sem se odločil, da pač ne v vladi, ne potem v opoziciji ne bom komentiral drugih strank, razen kadar smo napadeni. Ker jaz sem po kitajskem horoskopu kača, to pomeni, da dokler greš mimo, vse v redu, če me pohodiš, bom usekal. Ampak nekako, če smo res napadeni, takrat se kaj odzivamo, da bi pa, ne vem, položil sem na srce na začetku vladanja, ne skakati po pločnikih, dajati izjav, ne vem kaj, vsak dan nekih tiskovk, ne rukati čovna, ker smo šibki. Pa včasih je bilo kaj iz tega, včasih tudi ne. Skratka, bonitetna ocena vlade ali pa opozicije lahko pade zelo hitro, če se 2 poslanca opozicijskih strank nabijata na odprti sceni. Zadnjič je bilo nekaj takega, kar meni to ni bilo všeč, ampak od naših poslancev pač tega ne bo. Jaz vedno se držim tega, ker ne vem, jaz bi že kaj povedal, ampak potem slišiš hitro, ja, glej ga, že napada, poglobi se tako noben ali pa zelo redek v zadeve. Ampak ja, zagotovo bi veljalo, če smo se kaj prej, bilo vprašanje Radota, če smo se naučili, sem se zdajle spomnil, mogoče ta pregovor bi bil najbolj molk je zlato. To najbolj velja, ker ko enkrat izrečeš nekaj ven, potem ne moreš več nazaj vleči, ne moreš popravljati, ne moreš nič. Jaz sem na začetku vladanja povedal vsakemu, lejte, šibki smo, toliko nas je, vsak naj naredi nas, jaz se ne bom veliko vtikal v vaše, da bi vam skozi gledal čez ramo in vas ali onemogočal ali karkoli, ampak dajmo vsak na svojem resorju narediti maksimum, pa se bomo vsi lahko pohvalili. Sej glasov bo za vse dovolj. Seveda ne bomo vsi zmagovalci, ne bomo vsi prvi, tega ni. To ne obstaja, ampak bo pa za vse dovolj, da bo lahko vsak nekaj nekje pokazal, če bo ta volja. In če vsak, in tudi v naslednji vladi upam, da bo tako. Vsak naj dela svoje, naj tam maksimalno naredi, kar lahko in bo za vse dobro. Tiste neke tiskovke vsak dan, pa mi se ne strinjamo, pa mi bi to, pa mi bi ono, pa ne bi, to pa ne pripelje pač do, ker potem novinarji cel teden to meljejo in mi smo imeli že prvi mesec, ali vlada razpada, mi smo razpadali od prvega dne, ves čas je bilo, da razpadamo. In to je bila že Pahorjeva vlada taka, pa se ni noben nič naučil. Tako da jaz predvsem molk je zlato, ne nabijajmo se med seboj, zlasti ne v opoziciji, ker to pa je. Jaz vedno rečem, da kaj ima ta desnica in leva sredina v Sloveniji skupnega. Oboji tolčejo čez levo sredino. Mi sami sebe ves čas tolčemo, ta ni dober, on ni dober, tretji ni dober, ne vem, Šarc je za nič, Mesec je za nič, on ni nič, zdaj bo nova stranka, bodo
bodo takoj, ko bo prevzel vlado, če bo tako, kot je predvideno, zdaj po anketah, ga bojo naslednji dan takoj začeli napadati. Še dober dan ne bo rekel, bo že napaden. To ni prav, ne? Treba je vendarle človeku dati neko možnost, da nekaj pokaže, da nekaj naredi. Torej, se pravim, čim več glasov... Možda reče, dober dan. Ja, jaz bom pa takole rekla zdaj, kot pravijo modreci, vlada je takrat dobra. Jaz si želim, da bi v naslednjih mandatih poznali čim manj vaših poslancev, gospod Šarec, iz preprostega razloga, kajti takrat, kaj dobra vlada, državljanov ne zanima, kdo vlada, ampak uživajo v tem. In to naj bo zaključna misel. Dajte vse od sebe, mi bomo znali to ceniti, mislim, da smo se tudi naučili, da stvari niso samo po sebi umevne, da demokracija ni nekaj, kar nam je bilo na pladnju prinešeno in nam ne more tega nihče več vzeti. Presneto veliko vode bo preteklo, da bomo nekako začeli stopicljati v pravi smeri, koraki ne bodo veliki, bo pa vsak tudi majhen, naj bo razveseljujoč in si želimo, da boste tudi vi na tem vlaku, ki bo popeljal Slovenijo iz te krize, tako da, lejte, hvala lepa za izčrpne odgovore, hvala lepa za to, da ste nam namenili celo uro, skoraj da dlje, kot je bilo mišljeno, to samo pokaže, kdo ste v resnici, tako da iskreno se vam zahvaljujem. Jaz mislim, da tako kot je povedalo že par kolegov prej, verjetno ste si danes še kakšnega volivca več z naše strani priborili. Posnetek bo objavljen in na voljo, na ogled vsem ostalim. Mislim, da bodo delili z mano mnenje, tako da resnično srečno in 60-61 glasov oziroma pot v prihodnost Slovenije, naj bodo te volitve referendum prihodnosti. Hvala lepa, gospod Čaplin. Hvala za povabilo in se spremljamo dalje. Hvala lepa. Srečno. Lahko noč, hvala. Se slišimo. Se slišimo. Ne, dajte, demokrati moramo skrb spraviti ustavno večino, to je zakon. Mislim, da jo bomo. Bomo.